Razred E je eden najpomembnejših modelov Mercedesa. Ta avtomobil namreč poskuša čim več najnaprednejše tehnologije, ki jo za začetek demonstrira paradni konj Razred S, ponuditi v obliki, ki je namenjena naprimer širšemu krogu poslovnih uporabnikov, pa tudi družinski rabi. Torej v prestižni, a ne več super prestižni obliki. A tudi Razred E, ki je sinonim za avtomobilsko klasiko in preverjeno izbero, je dokaz, da se danes kupuje avtomobile tudi z očmi in ušesi. Prav poslušanje glasbe je v novem Razredu E svojevrstno doživetje. In to po zaslugi zvočnega sistema, ki nudi resnično široke možnosti in raznovrstne nastavitve. Sistem nas pelje prek preprostega, grafično podprtega postopka, po katerem si lahko po svojem okusu nastavimo base in nizke tone za plesno, elektronsko glasbo, pa močne srednje tone za rock ali pa jasne visoke tone za kakšno klasiko ali pa izstopajoče vokale. In za nameček lahko svojo najljubšo skladbo ne le poslušamo, ampak jo tudi čutimo. Prednja sedeža v Razredu E sta namreč opremljena s posebnim ojačevalnikom zvoka, ki v ritmu basov oziroma glasbenih poudarkov dodatno vibrira v hrbtu. Ta funkcija se imenuje zvok 4D in je vsekakor zelo zanimiv in zabaven dodatek v ponudbi tega avtomobila. S poudarkom na zanimiv, nikakor pa ne nujen dodatek. Tako kot to velja tudi za 3D prikaz na zaslonu pred voznikom, pa nadzor nad čistočo zraka, pa ionizator in parfum, ki vse skozi odišavlja potniško kabino, pa digitalno nastavljanje usmerjenosti zračnikov, izjemno prijetno masažo z vročimi kamni, ter ne nazadnje številne detajle in ničkaj zadržano oblikovanje v potniški kabini na čelu z izjemno močno ambientalno osvetlitvijo. Mercedes je tudi odpravil aktivacijo govornih ukazov s tistim Hey Mercedes. I'm listening. No, sistem nas seveda še vedno sliši, ampak odslej te fraze ni nujno potrebno izgovoriti. Odslej lahko samo rečete recimo I'm cold. I'm increasing the temperature to 25 degrees. Recimo tako, da vas zebe ali pa da si ponovno želite tiste res odlične masaže z vročimi kamni. Activate hot stone massage. How about a little peace and quiet? I'm starting the hot stone massage. Takšne sladkorčke je v avtomobilu seveda zelo lepo imeti, pa tudi zelo hitro lahko prepričajo kakšnega potencialnega kupca. No, ti sladkorčki pa so obenem tudi zelo lep dokaz in pokazatelj, da je Mercedes naredil resnično velik korak naprej pri počutju v potniški kabini, pa tudi pri razširjanju nabora funkcij. Ampak zdaj pa poglejmo še, kakšen je korak naprej na področju tiste, o čem bolj skrite tehnike. Tiste tehnike, za preizkus katere moramo sesti za krmilo. Vožnja v novem Razredu E je povsem na strani udobja in lahkotnosti. In ta informacija je pravzaprav povsem dovolj, da razložimo, komu bo ta avto vozniško ustrezal. Če je Razred E opremljen s sistemom krmiljenja zadnje osi, je že sam obračalni krog izjemno majhen in na splošno bo manevriranje, tudi po zaslugi odličnih kamer, s tem avtomobilom izjemno preprosto. Izjemno udobne vozne lastnosti ima predvsem Razred E z nastavljivim zračnim zmetenjem, ki tudi v tisti športni nastavitvi še vedno izjemno pobira luknje in cestne neravnine, a to ni davek, da avtomobila, kot radi rečemo, v ovinkih ne bi dobro čutili. Krmiljenje je namreč nadpovprečno natančno, pa tudi elektronika kljub zadnjemu pogonu dopušča dovolj svobode na stopalki za plin in ne paničari za vsako figo. Elektroniko omenjamo predvsem zato, ker gre v našem primeru za različico E300E, torej za priključno hibridno različico, ki po zaslugi elektromotorja s 95 kW moči in njegovega instantnega navora kar dobro butne, ko pospešujemo iz zavojev. Pa tudi karakter dvolitrskega turbobencinskega štirivalnika s 150 kW moči je razmeroma dinamičen.
Vseh 230 kW pogonske moči se na kolesi prenaša prek 9-stopenskega samodejnega menjalnika, ki je ukrojen za popolnoma udobno in umirjeno vožnjo, zato se s precej neodzivnim ročnim prestavljanjem z obvolanskima ročicama niti ni smiselno preveč ubadati. Bolj smiselna bo uporaba obvolanskih ročic, ko nastavljamo in spreminjamo nastavitve jakosti samodejne rekuperacije. Predvsem zanimiva je samodejna nastavitev, kjer sistem za prilagajanje rekuperacije uporablja podatke, ki jih pridobiva iz navigacijskega sistema, pa tudi podatkov radarja. Tako rekuperacija samodejno poveča jakost, ko se na primer približujemo zavoju, križišču ali pa dohitimo pred nami vozeč avtomobil. Asistenčni sistemi so resnično eden najmočnejših adutov tega avtomobila. In na čelo bi mi postavili odlične projekcijske žaromete, ki brezhibno zaznavajo ne le udeležence v prometu, pač pa zasenčijo tudi prometne znake in ostale table, ki nas pri močni osvetlitvi lahko zaslepijo. Žarometi na cesto rišijo tudi različne opozorilne simbole, lahko pa poskrbijo tudi za pravi svetlobni šov ob začetku in koncu vožnje. Žal, v Sloveniji ne deluje Mercedesov sistem, ki samodejno menja vozni pas, prehiteva in nas samodejno usmeri na pravi izvoz na avtocesti, torej le po podatkih navigacije, brez voznikovega ukaza s prižganim smerokazom. Ta sistem nas je navdušil že na prvi vožnji tega avtomobila, ki smo jo opravili v Nemčiji. No, njegovo nedelovanje na slovenskih cestah pa je zgodba, ki je vsekakor zrela še za en naš prispevek. Zdaj pa pridemo do najboljšega dela tega priključnega hibrida, do popolnoma električne vožnje. No in te je po zaslugi večje baterije precej več kot pri predhodniku. Po novem ima namreč baterija kapaciteto dobrih 25 kWh in to pomeni tudi pri mešanem ciklu, torej ne le v mestu, doseg več kot 100 km le na elektriko. Mi smo nekaj takšnih ciklov vožnje opravili tudi v že skoraj zimskih temperaturah. Bilo je recimo 3 do 4 stopinje Celzija in tudi tedaj je bilo električne energije za vsaj 80 km. Novi razred E kot priključni hibrid lahko polnimo tudi hitro z močjo do 55 kW. No, ampak zato mora biti vozilo opremljeno z vtičnico, ki omogoča tudi polnjenje z enosmernim tokom. No, čeprav naš testni primerek te vtičnice nima, pa vseeno omogoča polnjenje z izmeničnim tokom, torej s kablom tipa 2, z močjo 11 kW. Tako boste lahko tudi na recimo počasnih javnih polnilnicah baterijo tega priključnega hibrida napolnili v približno 2 urah. No in to je lahko za uporabnika tega avtomobila celo bolj koristno od samega hitrega polnjenja. Tako boste lahko polnili med sestankom, med odmorom za kosilo, med obiskom gledališča ali pa katerimkoli drugim opravkom. No in ravno to je glavni smisel priključnega hibrida, da se ga čim več uporablja kot popolnoma električni avtomobil. No in po zaslugi teh stalnih kratkih priklopov se bo lahko bencinski motor v tem avtomobilu vklapljal le na tistih res dolgih relacijskih vožnjah. Če baterije ne boste napolnili, se pogon obnaša kot pri klasičnem hibridu. Takrat polni baterijo le ob zaviranjih in jo potem koristi ob konstantni počasni vožnji ali pa zelo blagih pospeševanjih. No, v takšnih okoliščinah smo se na našem testu uspeli voziti s porabo približno 7 litrov na 100 prevoženih kilometrov. Priključni hibrid nekaj davka vzame v prtljažniku, kjer ima ta sicer razmeroma velika limuzina, le 370 litrov uporabne prostornine. Pod dnom se namreč skriva baterijski sklop, zato bo za tiste prostorsko bolj zahtevne uporabnike verjetno boljša izbira karavanska različica. Sicer pa se bodo v notranjosti vozila dobro počutili vsi potniki. Tudi na zadnji klopi je v limuzinski izvedbi razreda E potovanje izjemno prijetno in kljub temni notranjosti je po zaslugi strešnega okna in dokaj velikih stranskih stekel, ki se mimo grede odpirajo v celoti, dovolj svetlobe. Kot to nakazuje že sama oblika, je novi razred E bolj evolucija kot pa kakšna posebna revolucija. Ampak to ne pomeni, da ta avtomobil ne predstavlja velikega koraka naprej. Prav nasprotno. Največji korak naprej je narejen ravno na najpomembnejšem področju, na področju priključno-hibridnega pogona, ki je zdaj resnično koristen in uporaben, v prvi vrsti za tiste uporabnike, ki jih neposredno nagovarja razred E.